Lepo pozdravljeni v današnji trgovalni seji, z vami sem Simon Skubin, danes smo 18.8.2023 in šli bomo skozi tiste dogodke, ki so bili najbolj zanimivi, bilo jih je kar nekaj in sicer tista novica, v bistvu tisto, kar preplavlja trenutno medije tako na zahodu kot na vzhodu, je Kitajska in sicer Kitajska je prestrašila trge, predvsem te nepremičninske težave oziroma težave nepremičninskih podjetij na Kitajskem so sicer že nekaj časa dobro znane, ampak v zadnjih dveh tednih so postale veliko bolj akutne oziroma trg jim namenja veliko večjo pozornost, tako da to je definitivno nekaj, o čemer je potrebno govoriti in pa seveda tudi dogajanje na tako na valutnih trgih kot tudi na trgu obveznic, tako da kar nekaj nas čaka v današnji trgovalni seji, ampak preden gremo na vse skupaj še omejitev odgovornosti in sicer trgovalna seja ne predstavlja storitve investicijskega svetovanja, trgovanje z vedenimi finančnimi instrumenti vsebuje večje stopnje tveganja in lahko povzroči izgube. Tako da karkoli slišite v tej trgovanji seji samo informativne narave, ni pa to priporočilo ne za nakup in niti za prodajo. Tako da če gremo sedaj kar direktno na graf in sicer kaj je danes odjeknilo, smo že v prejšnji trgovanji seji prejšnji teden govorili o teh o kitajskih morebitnih težavah, ampak danes je prišla ta novica, ki je še dodatno spremenila oziroma poslabšala sentiment povezan z kitajskim trgom, sicer to, da naj bi kitajski Evergrande oziroma kitajski Evergrande je izdal ta Chapter 11, ki ga varuje oziroma zahteva pred varovanjem pred upniki, želijo namreč prestrukturirati svoj dolg, ali jim bo to uspelo, seveda drugo vprašanje, ampak dejstvo je, da recimo zanimivo, da je delnica na Hongkongu odreagirala zelo pozitivno, skoraj plus 8,5. Vprašanje je pa, kaj se bo zgodilo drugje, kaj ti, če pogledamo samo Hang Seng, ki je ob teh novicah tukaj je zaključil pod nivojem 18.000 in to je tudi najnižji zaključek nekako po tisti lanskih težavah, tukaj smo videli, Hang Seng je bil sicer še veliko nižji, ampak to je bilo še v času korone, sedaj pa smo dobili nov preboj, tukaj tudi vse tehnične informacije in videli bomo, ali se bo to nadaljevalo tudi v naslednjem tednu, tako da definitivno zelo je potrebno biti zelo pozoren, kaj se bo tukaj dogajalo in tudi, če gledamo tukaj recimo kitajski indeks, o katerem sem govorila z Nikolo, prejšnji teden, tukaj vidimo, da ponovno testira te nivoje iz konca maja, začetka junija in videli bomo, ali bo sedaj to prebilo naprej na vzdol, kolikor se to zgodi, se potem odpira dodatna pot na vzdol proti ali testiranju teh nivojev iz marca 2022, kar je še dodatnih 5%, ali pa celo tiste največje panike, ki je bila lanskega oktobra, novembra in to je še dodatnih 10%. Tako da to je nekaj, kar vsi tisti, ki nas zanimajo te trgi v razvoju, definitivno vredno spremljati. Je potrebno povedati, da kljub, da smo zelo blizu paniki, ni to še tista prava panika, ko prihaja do tistih res nekontroliranih razprodaj, ampak smo blizu, tako da tukaj treba biti zelo pozorno. Je pa na drugi strani potrebno povedati tudi, da je sedaj to novica, ki je v vseh medijih, tako da videli bomo zgleda, kot da bi znalo biti mogoče tudi zdaj v tem trenutku, oziroma v teh dnevih tudi tista pik bearishness na Kitajsko. Je pa treba vse skupaj seveda preveriti na grafu, koliko je prebijeno vzdol, potem je tukaj potrebno z nekim risk managementom ali s kakšnim postopnim dokupovanjem ali pa koliko je pozicija prevelika seveda tukaj razprodajati. Tako da to je nekaj, kar bom sam zelo, zelo podrobno spremljal. Kar se tiče po drugih trgov, zanimivo vidi, da celo Japonska, kljub temu, da prihaja do zelo dobrih podatkov, vidimo, da tudi na Japonsko te težave Kitajske imajo nek določen vpliv. Japonska sicer zelo profitira od tega, da devalvirala valuto nasproti kitajskega juana in to je nekaj, kar je pomagalo njenemu eksportu, se pravi izvozu, ampak vprašanje, koliko časa lahko se nekako zanašajo na izvoz, ukolikor celotna svetovna ekonomija ne bo delala telo dobro. Tako da celo Japonska, tisti trg, ki je bil vsaj meni zelo, zelo zanimiv v preteklih tednih, sedaj tukaj v korekciji in pa seveda v korekciji tudi tako Evropa, tukaj lahko vidimo preboj teh 50 največjih evropskih podjetij, bom videl, da bo sedaj podobno, kot je bil tukaj ta preboj na vzgor, ta preboj na vzdol potem v naslednjem tednu zavrnjen, tukaj je bilo zelo zanimivo spremljati, ta preboj je izgledal tehnično zelo dobro,
Potem pa seveda tukaj zavrnitev in zanimivo, ali bo ta range sedaj dejansko prebitno vzdolj ali pa bomo sedaj dobili danes ali celo v naslednjem tednu na popravek naprej, nazaj v ta range med nekako 4400 in 4200. Zdaj, zelo zanimivo bo seveda spremljati tudi, oziroma zelo pomembno tudi, kaj se bo dogajalo na ameriškem trgu. Ameriški trg, tukaj lahko vidimo SPX prebil te nivoje 4400, treba je povedati, danes je opcijska ekspiracija, se pravi, potečejo tiste mesečne opcije, to je v preteklosti rezultiralo v veliki volatilnosti, ampak za razliko od preteklih, recimo tistih junijske ekspiracije, je ta ekspiracija manjša in veliko več pozornosti je seveda treba nameniti tisti, kaj se bo zgodilo v septembru, takrat je malo večja ekspiracija in tudi kvartalna, tako da tista prava volatilnost je pričakovati takrat. Ne glede na to, še zmeraj pa ekspiracija ponovadi vplivajo na to, da se poveča volatilnost v eno ali po drugo smer in glede na to, da smo v negativni gami, se pravi, da se vedno bolj kopičijo puti, se pravi prodajne opcije v sistemu, zna to še dodatno negativno vplivati na trg v nadaljevanju. Tako da tukaj videli bomo, kam se bo sedaj pozicioniral trg danes oziroma v naslednjem tednu, ampak vsaj kratkoročno izgleda, kot da bi tukaj recimo ta nivo 4400 znal biti support, glede na to, da je bil ta 4400 kar zelo hitro prebit, se pravi imeli smo tukaj še v sredo, recimo še zadržal včeraj, pa že hitro prebojeno zdol, tako da zelo pomembno, kje bo trg zaključil danes in seveda, kako se bo potem odprlo trgovanje v naslednjem tednu. Zdaj, kar se tiče posameznih delnic, zelo pomenljivo je videti, da recimo določene delnice, ki so bile zelo, dajmo reči, zelo v čislih pri vlagateljih, kot je recimo Palantir, tukaj sedaj razprodaja, tukaj lahko vidimo razprodaja od vrha že kar 30 oziroma sedaj še celo več kot 30, tudi Upstart in podobne delnice, katerih sicer ponovadi bolj spremlja Nikola kot jaz, so tukaj v razprodaji in tako da to je skoraj zagotovo pomembno tudi za druge trge, kajti ta sentiment se vidno obrača in ne samo na nekih takih delnicah, ki so bile mogoče zelo na hajpene, ampak celo recimo tukaj na Microsoftu vidimo tukaj obrat, pa seveda tudi na Tesli, Meti in pa recimo Apple, kar je tudi zelo, zelo pomenljivo. Tako da tukaj je prišlo do neke korekcije, lahko rečemo tudi, da je bila ta korekcija zelo, zelo potrebna, kajti ta sentiment oziroma trg je šel preprosto predaleč. Bomo pa sedaj videli, do kje vse skupaj lahko traja. Trg je nekako zelo odziven tudi na to, kar se dogaja na bond marketu in tukaj lahko vidimo recimo 10-letna ameriška obveznica. To je bilo tudi ena izmed glavnih novic oziroma dogajanja. Včeraj je ameriška 10-letna donosnost dosegla iste nivoje, spravi tukaj nekje na 4,33 kot v času največje panike lanskega oktobra. Sedaj bomo videli, ali je to nekako double top, ukolikor se skupaj obrne. Je to lahko zdaj pomen dveh zadev, ali se bo začelo nakupovati dolgoročne obveznice oziroma nasplošno obveznice zaradi straha pred morebitno recesijo ali pa bo prišlo samo do neke delne pomiritve. To je seveda zelo pomembno tudi za trge, ukolikor pride samo do pomiritve teh donosnosti, potem bi to moralo biti predvsem recimo za risk asset, kot je recimo Nasdaq, dobro, ukolikor pa pride do kakšnega dejanskega straha oziroma kakšnega likvidnostnega dogodka, pa bo potem seveda najverjetneje prišlo do popravka teh desetletnih donosnosti navzdol, ampak to vprašanje, ali bo to pozitivno tudi za te risk assete, kot se recimo Nasdaq in pa tudi seveda zlato. Tako da to je definitivno nekaj, kar je potrebno spremljati, seveda zelo pomembno tudi, kaj se dogaja na valutnih trgih, tukaj lahko vidimo recimo, da je DXY, se pravi dolar indeks, še naprej rase, sedaj smo prišli, saj tehnično recimo, če gledamo zdaj te neke kanale, koliko zdaj to velja, koliko ne, je drugo vprašanje, ampak tukaj bi znamo videti, da so vsi neki tehnični dogodki so nekako prišli do te zgornje meje in sedaj ali bomo prebili naprej navzgor ali pa bi prišlo do obrata navzdol, tako da prav gotovo potrebno spremljati, ukolikor bi sedaj tukaj dolar
začel konkretno prebivati na vzgor, potem zna biti to zelo velika težava tudi za delniške trge. Kolikor pa pride tukaj do kakšne ohladitve naprej, nazaj na vzdolj, potem bo najverjetneje v naslednjem tednu prišlo tudi do določene pomiritve tudi na delniških trgih. Tako da to je to potrebno spremljati. In pa seveda je potrebno spremljati tudi, kaj se dogaja na valutnem trgu, predvsem na valutnih parih dolar jen, dolar juan in pa seveda tudi juan jen. Tukaj lahko vidimo, da tako japonski jen kot kitajski juan tukaj zelo visoko, predvsem kitajski juan tukaj testira te nivoje. Kitajska centralna banka brani te nivoje 7,3, 7,4. Tako da, ukolikor bi to popustilo, potem je to zelo problematično za celoten sistem, kaj ti govori se predvsem o tem, da bi lahko v primeru, da bi začela Kitajska devalvirati, da bi lahko svoje težave oziroma likvidnostne težave reševala tudi s tem, da ne bi prodajala ameriške obveznice, to bi seveda potegnilo donosnosti ameriške obveznice navzgor in nekako sprožilo paniko v sistemu, ampak dajmo reči, da je sedaj za o kakršnikoli paniki še prezgodaj govoriti, treba je počakati, ali se bo ta preboj dejansko zgodil ali pa bo Kitajska centralna banka uspela zdržati. V preteklosti, tukaj lahko vidimo, da je bilo to uspešno in tudi sedaj so namenili kar konkretno dosti financ, da bo to naredili, tako da definitivno potrebno biti pozoren, saj sam mislim, da to zna biti tudi recimo neka zanimiva priložnost, kajti res v tem trenutku je sentiment res že na tako raztegnjenih območjih, se pravi negativno na Kitajsko, da kakršnakoli dobra novica ali samo pomiritev bi tukaj lahko pomenila popravek recimo juana navzdol in to bi znalo tudi pomiriti nekako tudi delniške trge in pa tudi dogajanje recimo na kitajskem nepremičninskem trgu. Tako da to je definitivno nekaj, kar je potrebno spremljati in konec koncev bo zelo pomenljivo videti tudi, kaj se bo dogajalo s surovinami. Tukaj lahko vidimo zlato prebilo te nivoje 1900 navzdol. To je bila seveda posledica tega, kaj se je dogajalo na donosnostih ameriških obveznic in pa konec koncev tudi, kaj se dogaja s to valutno vojno med Japonsko in Kitajsko. Tako da vsaj zaenkrat izgleda, kot da znajo biti tukaj težave. Je pa potrebno povedati, da tukaj, recimo tudi za kakšne gold minerje, tukaj, kar se tiče Amerike, je tukaj še nek popravek navzdol, ampak če bi gledali recimo, kaj se dogaja s gold minerji v Evropi, če jih tukaj recimo samo dodamo. Samo sekundu, da dodamo pravilen ticker, oziroma da dodam pravilen ticker, tukaj lahko vidimo, da so recimo tudi gold mineri, ki so sicer bili v zadnjem času zelo slabe investicije, nekako na nekih nivojih, kjer smo bili tudi vsaj v evrih, nekako v februarju in sedaj takrat tudi v marcu ob tisti paniki. Tako da to je nekaj, kar je potrebno spremljati, ukolikor bi tukaj vse skupaj pomirilo, predvsem da bi recimo 10-letna ameriška obveznica davila navzdol in pa tudi se pomiri to dogajanje s kitajskimi nepremičninami, potem bi znalo biti tudi to kot trade mogoče zanimivo. In pa seveda tudi kar se tiče drugih surovin, sam sicer nisem tako pozitivno naravnan na nafto. Moje mnenje je, ne bom rekel, ne da sem negativno, ampak mislim, da tukaj prav kaj dosti potenciala za naprej navzgor dvomim, da obstaja. Če pa samo gledamo samo tukaj pozicioniranje, recimo asset managerjev na futuresih, se pravi na terminskih pogodbah, lahko vidimo tukaj, da so tukaj kar konkretno long in to zna biti predvsem ob tem, da smo tukaj že na nivojih nekje 84, prej negativno kot pozitivno, tako da vsaj sam mislim, da tukaj ta ohladitev ni nič čudnega, tudi če bi prišlo do kakšne dodatne, me to ne bi vsaj mene pravkar dosti presenetilo. Bomo pa videli, kaj se bo dogajalo recimo na plemenitih kovinah in pa na industrijskih surovinah. Tukaj, če pogledamo baker, tu je že konkretno v korekciji in ravno tako zanimivo, v prejšnjem tednu, če pogledamo, kaj se je zgodilo, so bili te asset manager, se pravi hedge skladi, že net short na tako na bakru kot na paladiju, dobro, to traja že nekaj časa, pa tudi na platini in pa celo na srebru, tako da to so podatki iz prejšnjega torka. Iz tega tedna bomo podatke dobili danes in saj sam si predstavljam, da je vse skupaj zavilo še malo bolj v short, tako da kakršnakoli pomiritev bi znalo biti tukaj vsaj kot neka trade priložnost zanimiva, ampak je pa seveda vse skupaj odvisno tudi, ali bo kitajski trg zdržal ali pa bomo dobili
danes ali pa v začetku naslednjega tedna kakšne dodatne novice in kakšne dodatne težave. Tako da to je zagotovo dogajanje tega tedna bilo zelo povezano predvsem seveda z dogajanjem na Kitajskem. V umestnem času pa smo dobili seveda tudi te podatke, recimo iz japonske ekonomije, ki kaže na to, da dela japonska ekonomija zelo dobro, pa tudi ameriška ekonomija, ki dela še zmeri zelo dobro, tako da kar se tiče Feda vprašanje, koliko je možnosti za rezanje obrestne mere, o kateri se govori. Dobili smo recimo tudi te Fed Minutes, se pravi zapiske iz srečanja Feda 14 dni nazaj, kjer so nekako neke implikacije v temu, da Fed razmišlja še celo o temu, da bi dvigal obrestno mero, ampak to je bilo 26. julija. Od takrat se je marsikaj spremenilo, se pravi tudi delniški trgi so zavili navzdol, tako da zelo vprašljivo, kako bo Fed gledal, če bi prišel na dviganje obrestnih mer, če bi tukaj prišlo do kakšnih dodatnih popravkov na delniških trgih. Tako da tukaj bom tudi trgovalno sejo danes zaključil. Zelo pozorno treba spremljati, kako danes trg zapre, recimo če bi prišlo do kakšnih prebojev naprej navzdol, potem zna to nakazovati seveda velike težave. V primeru tega pa, ukolikor se recimo stabilizira in tukaj ne razprodamo, potem zna biti predvsem to skoraj da že panični sentiment se zna zmanjšati in to bi znalo vsaj momentalno sprožiti kakšne nakupne oziroma trade priložnosti. Tako da to je to, kar se tiče tega tedna. Jaz vam želim prijeten zaključek in lep dan še naprej.